Voda se ne upira, voda teče. Ko vanjo potopiš roko, te samo nežno objame. Voda gre vedno tja, kamor želi in na koncu je nič ne more ustaviti. Dekle so bile vedno z mano. Nikoli nisem bila brez spremstva. Čeprav smo bile nenehno izčrpane, so te noči dišale po praznikih. Dekle so bile tako prijetne, polne energije, malce preglasne včasih in hihitave. Rada sem jih poslušala. Če so hoteli naši lastniki ali sinovi naših lastnikov ali njihovi gostje spati z nami, jih nismo smele zavrniti. Kot otroci smo garale, od zore do mraka. Visite okrog njih in se jim nastavljate nezaslišano! Igra, ki so jo igrale, ni bila popolna iluzija. Nekaj se jih je zares zaljubilo v moške, ki so jih tako grdo izrabili. Prinašam, nosim, poslušamo Boga. Ja, gospa, ne gospod, vsako noč in dan. Spegljam se in kimam solzami v očeh, mehko jim postiljam. Jaz spim pa na tleh. Če hočemo, se lahko ponovno rodimo in izkoristimo novo priložnost na zemlji. A zato moramo najprej piti iz reke pozabljenja, da se nam vsa pretekla življenja izbrišajo iz spomina. Voda je potrpežljiva. Voda, ki kaplja še kamen iz dobe. Zapomni si, da si napol voda. Če ne moreš preko ovire, se je izogni, tako kot voda.